Za uspešno naslavljanje trajnostnega prihoda na delo je najprej potrebno razumeti, kaj trajnostna mobilnost sploh je. Ta vključuje vse oblike aktivne mobilnosti, kot sta na primer hoja in kolesarjenje, javni potniški promet ter alternativne oblike mobilnosti. Spodbujanje trajnostne mobilnosti prinaša prednosti tako za delodajalce kot tudi za zaposlene. Hojo je smiselno naslavljati pri zaposlenih, ki so od delovnega mesta oddaljeni do 2 km. Naslavljanje prihoda na delo z uporabo kolesa pa za oddaljenost nekje do 5 km, z uporabo električnega kolesa pa lahko tudi dlje. Pri tem moramo upoštevati, da se bodo zaposleni za tovrsten prihod na delo odločili prej, vkolikor so peš- in kolesarske poti osvetljene, varne, označene in so na ključnih mestih zagotovljena tudi parkirišča za kolesa. Izkušnje so pokazale, da zaposlenim veliko pomenijo tudi garderobe s tuši. Pri spodbujanju uporabe javnega potniškega prometa je smiselno najprej nagovarjati delavce, ki imajo do delovnega mesta primerno frekvenco in ure voznega reda. Izkušnje kažejo, da je pri tem ključna tudi dostopnost informacij. V podjetjih, kjer so informacije o voznih redih dostopne na ekranih ob izhodu iz stavbe in tista, ki svojim zaposlenim pripravijo individualne mobilnostne načrte, imajo več delavcev, ki na delo prihajajo z javnim potniškim prometom. V določenih primerih pa je uporaba osebnih avtomobilov za prihod na delo neizogibna. Zaradi nedostopnosti lokacije bivanja z javnim potniškim prometom, dela, ki ga opravlja, ali drugih omejitev. V takšnih primerih pa spodbujamo sopotništvo. Delodajalec je na zaposlitvenem trgu zaradi uvajanja trajnostne mobilnosti bolj privlačen, saj je tako izboljšana podoba podjetja oziroma ustanove. Hkrati uvajanje trajnostne mobilnosti pripomore tudi k zmanjšanju ogljičnega odtisa podjetja. Potrebnega je manj prostora za parkirišča, tako porabimo manj sredstev za vzdrževanje, hkrati pa ta prostor lahko uporabimo za gradnjo novih stavb. Dokazano je, da imajo delavci, ki v službo prihajajo aktivno, v povprečju manj bolniške odsotnosti. Hkrati so tudi bolj motivirani za delo in imajo boljšo koncentracijo. Zaposleni se z uporabo sopotništva med seboj bolje povežejo. Hkrati pa so trajnostni prihodi tudi manj stresni. Izvajanje ukrepov, povezanih s trajnostno mobilnostjo, je uspešneje, če imamo za to določeno odgovorno osebo. V tujini je že prepoznano delovno mesto mobilnostnega koordinatorja, naloge pa se lahko razdelijo na več oseb, na tako imenovano mobilnostno ekipo. Glavna naloga mobilnostnega koordinatorja je spreminjanje in upravljanje potovalnih navad zaposlenih, da so te čim bolj trajnostne. Skrbi, da so ukrepi trajnostne mobilnosti prilagojeni potrebam zaposlenih, hkrati pa je tudi njihova kontaktna točka in odgovarja na vsa njihova vprašanja ter predloge. Poleg organizacije in promocije trajnostnega prihoda na delo, med njegove naloge spada tudi spodbujanje trajnostnih službenih potovanj. Redno tudi preverja uspešnost izvajanja ukrepov, tako na primer na določene dneve prešteje avtomobile na parkirišču. Predlaga smotrne ukrepe za izboljšanje stanja, ki jih potem tudi implementira in promovira. Mobilnostna ekipa mu pomaga pri organizaciji določenih dogodkov, kampanjah in razvoju strategije trajnostnega razvoja, ki je postala stalnica poslovnih strategij. Delo pa lahko podpirajo tudi mobilnostni aktivisti. To so zaposleni z različnih oddelkov, ki na delo prihajajo trajnostno, ter pomagajo pri ozaveščanju in promoviranju trajnostnega prihoda na delo. Običajno gre za uvedbo novega delovnega mesta. Največkrat je izbrana oseba povezana z oddelkom zdravja in varstva pri delu. Primerna oseba pozna področje trajnostne mobilnosti in tudi sama na delo prihaja trajnostno, saj mora biti zgled drugim zaposlenim. Najbolje je, da je oseba komunikativna, inovativna in odprta za nove predloge.